Okay, welcome back, dobrodošli nazaj. Naslednji v seriji Baso Čevancov Jet je JB40 JB40, 40-vatni baso čevalec, tranzistor. Ima že aktivni input za kitare z aktivno elektroniko. In pa gain. Za kitare, ki imajo mogoče preveč signala, zmanjšamo. Kitare, ki imajo manj signala, povečamo signal. Isto. Equalizer, bass, paramid, treble, master volume. In na koncu level gumb za nivo aux inputa. Se pravi, musko, ki si jo date iz MP3-ja, iz telefona, iz laptopa, da pač vadite ob njej, lahko ali zmanjšate ali povečate. Full fine. In na koncu slušalke za nočno malo glasbo. Sliši se pa takole.